slikati. No kaj? A rukavčke? Reči rukavčki. Ne, pogledaj sem tam, pogledaj. Pozabil sem slikati, veš kaj, mejo. Mejo sem pozabil slikati. Kje je meja, pokaž. Aj ten delec? Kaj pa gre, kdo gre pa tja, kdo? Kaški psi. Kdo? Kaški psi. Pa kdo še? Pa Adam. Pa kdo še? Pa Ljubeden. Pa Lars pa Dado, ne? A ne? Kam gre sta, do? Meje. Do meje. Lej Maruška se igra, dej. Kje je meja? Evo, tam rdeča krogla je pa meja.